Pozdravljeni v novi oddaji Petke v ekstrem. Tako je. Današnja oddaja bo obarvana v teh čarobnih časih, božičnih časih v božička. Jej! Prav bomo v rdečem. Ja, mogla bi se v rdeče, pa kapce bi mogla imeti, ampak... No, samo. Ja. Ja, vdaja bo tem v bistvu ene par zanimivih faktov okrog božiča, ki je... Okrog božiča, se pravi, kdo več zapravlja. Ja, najprej sem to mislil, pa sem se pa odločil, da se mi ni zdel toliko zabavno. Kdo več zapravlja. Največ američani drugače. Ampak to so taki fakti, ki pač, ok, pač logično. Ja. Tako da bomo šli ene par drugih stvari, ki jih jaz mogoče, eni so že slišali, mogoče pa tudi ne. Prvo, to pa bistvo petkov je ekstrema, da se nekaj na novo naučimo. Tako je. In ki prvič vidi tole, da kaj se v bistvu sploh dogaja. Moriš pa prvo vdajo gledati, samo da imamo taka hecna. Jaz se ne moram gledati. Pač. No, gremo mi na božične čase. Jingle bells, jingle bells. Ja, v bistvu datum Kristusovega rojstva dejansko ni točno določen. To bi boš ti znal mogoče celo bolj povedati, kot jaz. Naj bi bil nekje spomlad, ali kako že, nekje tazga. Že to pa ja, ne vem. A ja, ne veš. Ja, naj bi bil realno spomlad, ampak je, ne vem, papež kjer točno, v 4. stoletju v bistvu se je katoliška cerkev odločila, da bo ta datum 25. december. Na Nicejskem koncilu, to ti povem. No, ok. No, se pravim, da boš ti več vedel. In takrat je pač bil pol... Določen datum. Tako, točen, tako. Dobro, takrat so se tudi za veliko noč malo kregar, kdaj točen ne bi bila. Aha. Očitno pol tudi... To vem, da so se takrat določili, ampak očitno tudi za božič, no. Ok. Ok, to kot en sam zato za začetek. Zdaj, ukrašovanje drevesca božičnega v bistvu izhaja iz Nemčije in je v bistvu takrat, ko je bil, to je bilo v 17. stoletju v Strasburgu in je pač tam, pač malo, božiča je bilo malo dolgčas in so začeli ukrašovati smerekco. Lokalne najbrž ja, smeke. Ali? Ja, tako. Aha. In pač, ker je pač hitro noč ratala, pa tako, zato, da se je malo popestrili tisti božičen čas, se je to začel in pol se je to v bistvu, ko so se Nemci začeli preseljevati v Ameriko, pa Silvanijo, se je v bistvu tam to nadaljevali in tam se je, ne vem, kdo že poročil z ne vem kom iz Nemčije in 8 let kasneje se to, ja, se je pač začel, pač ne bom dolgo vezel, ker pač nima realnega pomena. Pač se je pol v bistvu takrat naprej začel, da so vsi začeli to ukrašovati, ker je bilo pač to zaradi tega, da je ratal nekaj bolj posebenega, pač božič, da je to takrat nekaj tako, ne? Tako da, ja, to je to. Zdaj pa naslednja zadeva, ki sem jo najdel. Se pravi, leta 1966 so na Japonskem naredili KFC eno zelo dobro marketinško potezo in to pomeni, da so takrat rekli, da moraš za božiča jesti KFC, Kentucky Fried Chicken. Ne? Ja. In je ratale toliko dobro, da imajo na Japonskem zmeri pred božičem, ne vem koliko časa, že več mesecev prej se moraš naročiti za KFC, da ga boš ti lahko dobil pred božičem, ker jim je toliko dobro ratel, da vsi kupujejo KFC pred božičem, je to v bistvu tradicija ratela tam. Ja. Wow, se pravi, kaj, kar spomnil se eden, da mora reči, da mora vsi jesti KFC pred božičem. To bi mogoče malo bolj raziskati, ja. Kako jim je to točno ratel. Pak nekaj v tej smeri. Ja, pač bilo je pač marketinško takrat narejen in danes, še danes se po več mesecev čakajo na takrat za naročil za to. Okay. Tako da pač bravo Japonci ali nekaj. Ti Japonci so ne, res poseben narod. Wow. Ja. No, ja. To bi lahko Kristina vprašal zdaj, če je dejansko to res. Da, ja, da se to samo nis. Ja, ga bom vprašal. Gremo zdaj naprej. Se pravi, leta 1955 se je pač verižna SARS, trgovski centri SARS v Ameriki, to so kot psiti... S pacanom imaš, pa ne moram točno. Ne vem, kako točno se imenuje. Tako
tako. No. Ja. to je pač ki City Park ali pa te trgovski aha, centri. Aha, aha. In oni so se odločili, da pač se vidi, da ne živimo v Ameriki, pa pač ne poznam. Ja, oni so se odločili, da bojo pač naredili za otroke telefonsko številko dal, da lahko pokličejo Božička. A ne? In naročijo, kaj bi oni radili, in kao pol pride ke v trgovski center in pač, mislim, pač aha, na to foro. Ja, ne? Ja, pač. In pač, ko se je to šlo, to printanje ven, je prišlo do napake v številki. A ne? In pač niso dal od trgovskega centra, ampak so dal od kontrolnega poveljstva za kontinentalno nezračne obrambe. Pač. Zelo vojsko. Ja. Cifro. Okay, cool. In pač direktor je takrat, ko sem začel to, te telefoni napolno zvoniti, ko je to prišlo, se je on odločil, da pač ne bo blokiral te številke, ampak da bo on dal v bistvu napotke otrokom, kje se trenutno nahaja Božiček. Aha. In so takrat v bistvu tist dan vsi zaposleni mogli dajati otrokom, kje točno je zdaj Božiček. Aha, aha. In to se je tok razvil, da še v bistvu danes pokličejo za Božiča loh in prašajo, kje je Božiček. Jaz imam idejo. Povej. A mi da pokličejo? A sem tam moč najbrž 24-ga poklicati? Najbrž, najverjetne. So pa naredili tudi zdaj aplikacijo, oni, da lahko trekaš Božička. Ah, zdaj smo že moderni. Tako da, ja, se v bistvu iz tega ene... Se v bistvu ni on ponoril, ampak je sodeloval v tem. V bistvu je... Lepo. Lepo, ja. Tako, ampak ful zanimljivo. Z ene napake pa se to tok razvil, da je, še da je tako. Naslednja zadeva. Na Švedskem so leta 66 v Galve nekaj tazga, postavili 13-metrsko kozo. A ne? Iz slame postavljena res velika koza. Ja. Jaz sem gledal to. Ta posnetek, kako je. In za nov let so prišli vandali in so zakurili to kozo. In te ljudje iz Švedske... Si bilo zapričakva, da je en zakur. Ja, je bilo. Okay, okay, ja. In te ljudje iz Švedske so leto za letom skozi gradili te koze in vandali so leto za leto vsakič zakurili kozo. Ni jim vsakič ratal, ampak zelo velikrat jim je ratal. Se pravi, od zdaj je to lanske let, se pravi, leta 2017 je bilo to 52-tič, ko so jo postavili, ratal jim jo pozgržgat 30-krat. Ja, eno vprašanje. Pa ne, do konca poje, pa pa jaz vprašam. Ja, no, in pač 30-krat od 52-ih. So jih zažgali že ja, prej. Ja, ja, in zdaj v bistvu to že kar nekak tradicija, bi bilo že kar čuden, če ne bi probali jo zažgati, a ne. Enkrat v bistvu je zagorela samo 6 ur potem, ko je bila zgrajena. So jo že zakurali, tako da takrat je bilo v bistvu nekateri ljudje so jih pač so jih dobili in so mogli celo v zapor sedeti zaradi tega. Tako da... Kaj pa če so jo gradijo, unika gradijo, da zakurijo? V bistvu vprašanje. Drugač bi pa oni zakurili naslednji dan. Ne, oni bi, takrat, ko jo niso zakurili, so jo pač podrli. A ne? Se pa postavili so jo... Ja, pa so jo imeli pač, ne vem, za koliko cajta, to si mogel, koliko cajta je stalo. Tudi nekaj fora, da je nekaj cajta stoji, pa bojo podrejo. A ja, sem mislil, da je odkriš, zakurijo, ne vem, kak res. Ne, zakurijo. Pač zakurijo vedno vandali. Ja, ok. In zdaj je pač že 30-krat bilo, da je v bistvu že ratala tradicija tam, da se je zakur to kozo. Tako da, pol zanimiv. Ja. Postavljajo pa zmer za Božiča. Zdaj pa še kot zaden fakt, pač... Božiček, vemo iz... Ne obstaja. Ja, se kva? Božiček, zakaj je rdeč? Ne veš? Ne vem. Ne veš? Kaj za meni, če ste. Božiček je v bistvu rdeč, zaradi tega, ker je v 30-ih letih Coca-Cola najela enega umetnika, in je rekla, daj nariš mi Božička. Ne? In pač kot barve se je odločil, da bo dal barve Coca-Cola. Ne? In zaradi tega v bistvu si mi predstavljamo Božička v rdečo-beli barvi. Zaradi Coca-Cola. Zaradi Coca-Cola. Kapitalisti.
Ja. tako da realno pred 30-timi je bil Božiček tudi v zeleno pa vse druge barve napravljen. V bistvu sploh ni bil klasično rdeč, ampak v vseh možnih drugih barvah. Tako da tukaj so recimo slikce od Božička v drugih barvah, ne rdečih. Ampak po 30-ih je to vratal tako klasika in je... In je tako pač še dodanes. Aha, ok. Ja, se pravi, je ta neka fora, sam zaradi Coca-Cola. Točno to. Se pa misli, kakšna bolj globoka zadeva, ješ taka, ne preko, oh, hudo. Ne, v bistvu, ne. Kaj smo se danes naučili, če povzamemo, hud advertising lahko spremeni dejansko... cel namen Božiča. Oziroma česarkoli. Ja. Če imaš ti dobro reklamo, lahko v bistvu ti rata mrske. KFC... Coca-Cola, velik jih je, ki jim... Ti, kakšne eno vprašanje od začetka, zakaj ne bi bil Jezus rojen takrat pa takrat, kakšna fora? Da mislijo, da je takrat. Zaradi tega, ker v tistemu času, če bi bil kao decembra rojen, je zima, ampak on je bil pa posod upodobljen, ko so bili pasterje, pa ne vem kaj še vse. Pa snega ni, ne, mak dajemo. Ja, tako no, da... čeprav se podnebje vpliva na to. Pri nam je zima. Ja. V Avstraliji je delo 40 stopinj. Dobro, to je res. To je res, ja. Ampak se Božiček ni bil. Mislim, Jezus se ni rodil v Avstraliji. Ne, se je pa na Bližnjem vzhodu. To pa je res, ja. Ja, no, sam pač iz tega nekak... Ja, aha, no, sej, ok. Pač predvidevajo, da ni bilo, ker... So se takrat odnaš. Bom preveril, da je to malo. No, super. Vse ti verjamem, ampak pač mene zdaj malo bolj zanima, da je to. No, cool. To je pa to. To je to. Ja, fino, ne? Se pravi, Božič je, pač sam te nekaj komercijalno ratel. Ja. Več a manj vidimo, pa KFC, pa Coca-Cola in tako naprej. Ja, to so. Pa trgovski centri so polni takrat. Pa trgovski centri, da je, lahko pokličejo. A ja, točen, ja, pa Božičko lahko slediš zdaj. Se pravi, Američani največ zapravljajo. Tako, tako. Hodil sem, da tudi fakt, recimo, da je, čak, kva že, da koliko smrek se podre pa tega, ampak realno imajo to dobro zorganizirano in v bistvu posekajo tiste in jih tam posadijo nove in v bistvu nikoli ne. Čez par let. Ja, pač spet. Hitek na nov pol. Tako, in je pač nek krok, tako da pač ni neke ful velike številke, tako da pač zaradi tega ni to noter prišlo. To je pa to. Ja, to je to, ne. Lep petek, pa se vidimo, ko se zagledamo. Res je, pa če ste bili pridni, bo Božiček kaj pustil, ne? Tako je. Adio. Adio.